s Komisije za nadzor varnosti obveščevalnih služb smo obravnavali dve teme, ki sta izjemno pomembni, ker sta obe povezani z vprašanjem varnosti. Prva je problematika ilegalne trgovine z orožjem. Izkazalo se je, da se je ta problematika v zadnjem obdobju zelo zaostrila in v primerljivem obdobju lani je bilo zabeleženih praktično 100% manj kaznivih dejanj z tega področja kot pa letos. Če sem konkreten, lani je bilo uvedenih, se pravi za približno 900 kosov orožja in pa večjo količino streliva, ustrezno število kazenskih postopkov. Letos gre za več kot dvakratno večjo količino in pa tudi število postopkov je približno dvakrat večje. Se pravi, ob tem, ko so nas službe seznanile, da se je sicer cena ilegalnega orožja, zlasti na Balkanu, precej povečala, je žal ta številka, o kateri sem govoril, 100% povečanje, prej v argument za to, da lahko ugotovimo, da se je povečalo povpraševanje po ilegalnem orožju, kot pa da bi bilo to orožje, ki je bistveno bolj težko dostopno. Rezultat tega je, da so nastale tudi nekatere dokaj odmevne zaplembe orožja na meji. Eno od njih ste zagotovo vsi seznanjeni. No, če gre v večini primerov za kratkocevno orožje, se pravi za pištole oziroma revolverje, je v tem primeru bila zaplenjena večja količina eksplozivnih sredstev, ročnih bomb in pa avtomatskega orožja, ki naj bi bila po dosedaj dosegljivih podatkih namenjena na Švedsko. Tam veste, kaj se dogaja, s kom imajo težave in v kakšnem stanju je tista država s svojimi novgovconami, tako da vse nadaljne zaključke najbrž ni posebno težko narediti, komu je bilo to orožje namenjeno, oziroma bodi si neposredno, bodi si posredno preko posredovanja razno raznih ilegalnih združb oziroma kriminalcev, v katerih rokah bi te stvari končale. No, druga tema, o kateri smo se, s katero smo se danes seznanili, pa je vprašanje, se pravi, ilegalnih migracij, vendar predvsem se strani organiziranega kriminala in pa drugih s ilegalnimi migracijami povezanih kaznivih dejanj. No, tudi v tem primeru smo lahko ugotovili, da se je to število drastično povečalo v primerjavi z obdobjem, primerljivim obdobjem v lanskem letu. In sicer, ko gre konkretno za kazniva dejanja, povezana s ilegalnim transportom, se pravi migrantov, je tukaj povečanje iz približno 150 primerov v minulem letu na približno 450 primerov v letošnjem letu. Se pravi, povečanje je za trikrat. Tisto, kar že na prvi pogled lahko opazite, je, da je ta številka zelo sorazmerna s številko, o kateri smo govorili na prejšnji seji. To pa je, da se je povečal priliv ilegalnih migrantov znova v Grčijo za približno trikrat v jesenskem obdobju. Se pravi, očitno gre za nek sorazmeren porast, razno razne kriminalne družbe so se temu prilagodile in ta povečan pritisk ljudi, ki pač želijo ilegalno stopiti v Evropsko unijo, izkoriščajo za svoje namene. Tudi tukaj službe napovedujejo nadaljne ukrepe, že sedanje stanje pa seveda zelo jasno pove, da je ta problem izjemno pereč, še bolj pa nas more skrbeti spremenjena sestava v tem primeru. Namreč, zakaj gre? Če smo v preteklosti veliko krat slišali tisto zgodbo, ne, ubogi begunci in tako naprej, no, sedaj so praktično med zabeleženimi primeri izrazito prevladujoče države iz Severa Afrike, zlasti Alžirija, Maroko, Tunis, pa tudi Egipt, kjer seveda ni nobene vojne, je tudi ni bilo v zadnjem obdobju, in to seveda pove, da niti slučajno ne gre za kakršne koli begunce, ampak za
organiziran kriminal in pa za prihod migrantov, ki ga pojstravi za tok, ki ga poganjajo interesi in pa denar. Da je tudi v resnici ta problem čendalje bolj izrazit. Mogoče podatek, ki je sicer že iz prejšnje seje, namreč, da je v zadnjem obdobju precej zastalo tudi tisto premeščanje v okviru kvot iz Grčije. Namreč zakaj? Ker ob sicer trikratnem povečanju priliva novih ilegalnih migrantov v Grčijo, tam niso uspeli najti niti toliko takih, ki bi sploh potencialno izpolnjevali pogoje za podelitev azila, se pravi status azilanta, da bi jih lahko transportirali naprej. To zelo veliko pove o tem, kdo v resnici v Evropo prihaja in to je na nek način tudi simbolno konec tiste pravljice o bogih beguncih. Beguncev sploh ni. Če bi bili, bi jih premešali v okviru kvot, ampak prihajajo pač ilegalni migranti, predvsem tako, kot se že ves čas dogaja, mladi moški in prihajajo zdaj praktično že skoraj izključno iz držav, ker sploh ni več že zdavnej kakršnihkoli vojn ali spopadov, ampak jih pač vodijo materialni interesi, vodi jih denar vseh tistih, ki te tokove v Evropo financirajo, to veste, da je arabski kapital in pa razni mednarodni finančni špekulanti tipa Soros in pa žal tudi politični interesi vseh tistih, ki pri tem procesu še vedno držijo štango oziroma potem, kot se na koncu žal dogaja, ko razne radikalne levičarske skupine Antifa z roko v roki z radikalnim islamom uničuje evropska mesta, takrat pa se soočamo s posledicami, ki jih nikoli ne bi smelo biti. Če bi bili zakoni spoštovani in tisto, kar nas vlade v komisiji brezpogojno zahtevamo, je, da se na ozemlju Republike Slovenije vsi zakoni izvršujejo in tudi uresničujejo. No, ob tem smo pogledali tudi vprašanje drugih kriminalnih dejanj povezanih s azilanti oziroma migranti. V tem okviru smo se dotaknili tudi znanega primera Eritrejca. Veste, da je prišlo do poskusa umora s strani enega od migrantov v Ljubljani. Izkazalo se je, da je ta človek v Sloveniji že kar nekaj let, da je izkoristil vse poti za to, da bi dobil azil, pa je bil posod zavrnen, da je bil že vpleten v huda, nasilna, kazniva dejanja in da si pač država prizadeva, da bi ga izročili oziroma vrnili v izvorno državo, vendar v danem primeru tam postavljajo nemogoče pogoje, prisilna izročitev pa glede na veljavno zakonodajo v Sloveniji v tem primeru ni možno. Zaradi tega smo postavili tudi vprašanje, kako je sploh z ustrezno zakonodajno ureditvijo. Veste, da nekatere druge države izjemno dosledno zdaj, ko se je spremenila politika v njihovih državah, zlasti to velja za sosednjo Avstrijo, odkar je prišla na oblast izrazito desna koalicija. Že na meji marsikoga zavrnejo in potem je neko nenapisano pravilo, da ti ljudje pri nas poskušajo uveljavljati pravico do azila. To seveda lahko dolgoročno predstavlja velik problem za Slovenijo, če se ne bo sama tudi temu prilagodila in seveda ustrezno zaostrila svojo zakonodajo in pa izvajanje postopkov, kajti sicer lahko zelo hitro postanemo nek žep ali pa koš za vse tiste, ki jih druge zavrnejo in potem v Sloveniji izkoristijo vse zelo široke, zelo demokratične, žal pa v teh razmerah so razmerno lahko miselne možnosti, ki jih še vedno daje slovenska zakonodaja. Zaenkrat po besedah, kot so nam pač povedali predstavniki Ministrstva za notranje zadeve in pasove, službe delajo kar lahko, sprememb zakonodaj oni ne načrtujejo, poskušajo pa pač svoje ravnanje prilagoditi spremenjenim razmeram. Toliko, če kakšno bolj vprašanje. Ko ste govorili o dotoku migrantov, je ta dotok v Slovenijo, čez Slovenijo? To smo že obravnavali generalno na prejšnji seji. Glede na število primerov, ki so bili zabeleženi, je število primerov približno 2 do 3 krat večje, odvisno v katero primerljivo obdobje se zdaj vzame.
Dotok, bistven pa je ta dotok po balkanski poti, a ne? V Grčijo je v tem obdobju dotok novih migrantov, predvsem iz turške strani, se povečal za več kot trikrat, kar je nekaj, kar mora zelo skrbeti, ker očitno popušča. Tisti dogovor, ki je bil sklenjen med Evropsko unijo in pa Turčijo, razlogov za to je verjetno več, ampak eden, ki je zagotovo prvi, pa tudi kratkoročno najbolj problematičen, je ta, da se v Turčiji bližajo volitve. Oni imajo leta 19 volitve in zelo velika tema pri njih je ravno vprašanje migrantov pa odnosa s Evropsko unijo, ki ga oni vidijo precej drugače, kot se je žal naivno Evropa predstavlja. Oni to vidijo v odnosu radikalnega islama proti Evropi, kdo pred kom pokleka, kdo komu dela usluge, tako približno zgleda njihovo notranje komuniciranje in Erdogan seveda to izjemno dobro izkorišča za svojo promocijo. Njemu je bil tisti obisk Angele Merkel pred prejšnjimi volitvami največja predvolilna promocija, kar si jo je sploh lahko žel. Naivna Evropa si pa predstavljala, da sklepa z njim dogovore. In zdaj se zna situacija ponoviti, že ravno to, čem dalje bolj prepuščanje njihove meje, seveda lahko napoveduje tudi to, da se bo znova uporabilo migrante kot, oziroma ilegalne migracije, kot vzvod moči za neka nadaljna pogajanja z Evropo ali po domače povedano za izsiljevanje Evropske unije. Evropa je naredila usodno napako, ker je enkrat na to pristala, veste, ko enkrat pristaneš na izsiljevanje, ni težko napovedati, da se bo to ponavljalo vedno znova in znova. Zaradi tega bodo naslednji meseci, seveda pričakovano meseci, ko se bodo te stvari še zaostrovale. Dodaten problem, ki ga pomeni prav za Slovenijo, ta zgodba, poleg samih razmer v Turčiji, je pa sprememba razmer moči na Sredozemlju. Tam so začeli s pomočjo Nemcev, Italijani že pred nekaj meseci dejansko izvaja tisto, kar bi vaš čas mora. To se pravi, njihove vojaške ladje niso več samo v funkciji transporta ilegalnih migrantov v Evropo, ampak jih dejansko zavračajo. Največji problem pri tem transportu v tem trenutku so v resnici tako imenovane nevladne organizacije, ki kot organizirana mafija prevzemajo migrante ob afriški obali in s njihovimi čovni, ki seveda vojaške ladje ne morejo kratko ustavljati, vozijo potem v Italijo. Tudi tukaj se poskuša stvari reševati, ampak je problem in to delajo pod mnogimi tudi takimi firmami, recimo zdravniki brez meja, da bi se ljudje lahko res zgrozili. In to delajo kot organizirana mafija. Oni prevzamejo ljudi, zakasirajo, poberejo denar še od države, ki ga itak namenja za njim. In potem to prikazujejo kot neko pomoč. Dejansko gre pa za šverc ilegalnih migrantov. No, ta del še vedno poteka, vse ostalo pa se iz severa Afrike zdaj preusmerja dodatno proti Turčiji oziroma do smeri proti Grčiji. In ta tok bi nas moral najbolj skrbeti, ker ob nadaljnjem stopnjevanju tega dodatnega toka, ob že sicer popuščanju dogovora EU-Turčija, lahko iznenada pride do sorazmerno zelo močnega vala spet, ki bo šel v smeri Balkana in potem seveda v smeri Slovenije in takrat se bodo vsa tista opozorila, ki smo jih dejali, da je potrebno zaščititi meje, da je potrebno ustrajati pri vsemu, kar že imamo, pa še dograditi ta sistem in da je seveda potrebno okrepiti vse službe, ki se s tem soočajo, v prvi vrsti policijo, Sovo, vojsko. Takrat se bo izkazalo, kako ustrezna in pomembna so bila ta naša opozorila. Veste, da mi smo svoje naredili, kar smo lahko na naš predlog, moj osebni predlog, ki ga je soglasno podprl KNOVS, kasneje pa državni zbor, je bilo sprejeto, da je potrebno za varnost nameniti dodaten denar. Pri policiji se je do neke mere to uresničilo, žal ostajata podhranjena Sova in pa predvsem vojska kot temeljen steber slovenske državnosti. Zato je pa seveda odgovorna vlada. Hvala. Še kakšen